V sklopu prenove so izvedli lokalno sanacijo spodnjega ostroja in celotno preplastitev ceste. Istočasno so ob delu lokalne ceste zgradili javno vodovodno omrežje v dolžini 510 metrov zaradi prevezave občanov iz ormoškega vodovodnega omrežja na ljutomersko vodovodno omrežje. Več o projektu prenove pa podpredsednik krajevne skupnosti Stara cesta Silvo Potočnik. Če sem pred 4 leti ob obtvoritvi obnovljenega prvega odseka ceste Žerovinci-Benetek dejal, da je storjen prvi mali korak glede na velike potrebe pri obnovi naših cest, lahko danes povem, da smo takrat prehodili kar lepo pot, še zelo daleč pa smo do cilja. Pomembno bo, da bomo z rekonstrukcijami nadaljevali, poleg tega pa se lotili novih izzivov na področju čiščenja odpadnih voda, iskanje vsebin za objekt stare šole ter drugih projektov, ki bodo življenje naše prebivalce naredili lepše, predvsem pa, da bo naše okolje pravo za mlade družine, obenem pa prijazno do starejših. Želim si, da bi tako bodoče ali pa sedanje občinsko, kot tudi krajevno vodstvo, razumelo naše potrebe, se lotilo obnove stranskih cest in čiščenja odpadnih voda, predvsem pa uresničevalo ideje, zapisane v našem krovnem razvojnem projektu naše krajevne skupnosti Bučna dežela. Dolžal sem povedati nekaj osnovnih podatkov o investiciji, ki jo danes svečano predajamo njenemu namenu. Občina je objavila javno naročilo za izvajalca gradbenih del 23.3.2018, sklep o izbiri najugodnejšega izvajalca pa je bil izdan 23.4.2018. Za izvajalce je bil izbran Nograd d.o.o. iz Hotize s partnerjem v ponudbi komunalno podjetje Ormož d.o.o. Izvajalec je dela v glavnem končal konec septembra 2018. Obnovljeno je 3566 metrov ceste. Vrednost investicijskih del je bila 694,25 evra. Občina je s strani Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo pridobila 253.150 evrov nepovratnih sredstev, ravno toliko pa tudi povratnih. Strokovni in finančni nadzor nad investicijo je izvajalo podjetje Atri, gradbeni inženiring d.o.o. iz Odrancev. Pod projektno dokumentacijo za investicijo je izdelal gospod Rudi Sever iz Stročje vasi. Zbrane je ob otvoritvi nagovorila tudi županja občine Ljutomer magistra Olga Karba, ki je poudarila pomembno sodelovanje. Lepi občutki so, ko dosežeš nekaj tako dolgo zaželjenega. In seveda, lepi občutki so, če se lepe stvari, tiste, ki dogovoriš z krajankami, krajani, posamezne krajevne skupnosti oziroma občankami, občani, tudi uresničijo v celoti. Naša občina je sorazmerno zelo velika občina. Seveda so potrebe vedno večje, kot pa so realne možnosti. Ampak, ko se je počasi dejansko obdobje, kot je zaupano vodenje občine, zaključuje, potem se z veseljem ozreš nazaj, ko vidiš, da takrat, ko si se pogovarjal z ljudmi o prioritetah, lahko ugotoviš, da smo načrtovali realno in da so tiste stvari, ki so bile prepoznane kot prioriteta, tudi v celoti realizirane. Mislim, da je za nami kar res aktivno obdobje, delovno obdobje, kajti v tem času smo res uresničili veliko projektov. 115 projektov je bilo izvedenih, 42 milijonov investicij se je zgodilo, od tega je bilo 60 km vodovodov, 40 km kanalizacije, 32 km cest. To so res ogromne številke, poleg stavb, ki so se zgodile, ne nazadnje, tudi vrtec v Cezanjevcih, katerega obiskujejo tudi otroci iz krajevne skupnosti Stara cesta. Res so lepi občutki. Ampak investicije, projekti so eno. To, kako se mi počutimo, kakšni so odnosi med nami, ali se razumemo, ali si namenimo dovolj časa, se tudi pozdravimo en drugemu nasmehnemo, to pa je drugi vidik naše srčne in zadovoljne skupnosti. Da to vse skupaj uspemo, si ne more lastiti zasluge samo en človek.
Zato se danes iskreno zahvaljujem vsem, kajti to, kar smo skupaj dosegli, je zasluga vseh občank in občanov. Ob tej priložnosti je podelila posebne zahvale ljudem, ki so bili posebna vez med izvajalci del in domačini. Zahvale so prejeli Marjan Vrabelj, Marjan Kaučič, Janko Kodelič, Franc Jesenik, Silvo Potočnik in podžupan občine Ljutomer Janko Špindler, ki je o prenovi ceste povedal. Cesta je življenjskega pomena absolutno za vsaki kraj. Ta cesta je bila res potrebna obnove, saj je bila dotrajana in jo je bilo potrebno urediti. Je pa tudi povezovalna cesta med kraje, se pravi Žrvinci, zelo veliko skrajša pot do oddaljenega Ptuja. Saj vemo, da naši občani hodijo v službo ne samo v občino Ljutomer, ampak se vozijo tudi v bližnja sosednja mesta, to je med drugim tudi Ptuj, ki pa jim s tem seveda zelo zmanjšamo in skrajšamo pot. Obnova cesta je potekala kar 4 mesece. V te druge faze je pa res, da je bilo potrebno zelo veliko energije in dobre volje. Moram pa tu pohvaliti vsekakor naše občane, ki pa so aktivno sodelovali pri izgradnji te ceste, saj so se vključevali in z svojimi nasveti svetovali, kako je potrebno zgraditi cesto, kajti oni, tisti, ki živijo tukaj, najbolj vejo, kaj se dogaja ob cesti, kaj je potrebno narediti in kje lahko nastanejo probleme. Obnovljeno cesto je blagoslovil tudi župnik Jože Kolmanko. Ob tem je dejal, da naj varno služi vsem udeležencem v prometu.